Ustvarjalnost je del mene od nekdaj. Pravzaprav, že iz časa o grlici s testenin, dišavi sosedovih vrtnic in nakita iz plastičnih perlic. Potem je nekdo spomnil, da je ustvarjalnost še veliko več. Da se ne začne le na policah ustvarjalnih trgovin in ne konča na steni delovne sobe. Da je ustvarjalnost v resnici del zaprašene skrhane skodelice v nonini kredenci ali koščka blaga, ki je že dolgo pozabljen ležal na dnu omare. Da je ustvarjalnost pravzaprav povsod okrog nas. Potem je ustvarjalnost začela ustvarjati blog deklica.si, moj spletni kotiček za vse tiste ideje, ki sem jih že uresničila ali pa še čakajo svoj trenutek. Prav ta nekdo je v meni prebudil tisti del Kaje, ki je vedno spraševal zakaj in kako in vzbudil nove procese ustvarjalnosti, ki se odmikajo od zakonitosti likovnega izražanja ali pravil takšnega in drugačnega oblikovanja. Ustvarjam tako, kot znam. Tako, kot mi glava pravi, da je najlažje in tako, kot sem se naučila od staršev, starih staršev in prijateljev. In takšna je v resnici tudi knjiga. Preprosta, jasna, dekliška in jedrnata. Dokazuje, da je lahko prav vsak med nami umetnik svojo definicijo ustvarjalnosti in svojim lastnim slogom. In ne nazadnje tudi takšna, da vam dan ali dva pred pomembno obletnico, rojstnim dnem ali božičem pomaga izbrati in izdelati popolno darilo. Za obdarovanja, ki resnično raste iz ljubezni.